Se sprašujete, kdaj sejati za domače sadike paradižnika? Ja, odločitve so lahko različne. Paradižnik pa potrebuje za razvoj od setve do sadik približno 60 do 70 dni. V sredini februarja običajno sejemo za sajenje v rastlinjaku in toplejših območjih Slovenije. Jaz v osrednji Sloveniji na Dolenjskem vrtu pa sejem v začetku marca, tam do polovice marca je čas in takrat enostavno sadike zrastejo do polovice maja oziroma 20. maja jih sadim na vrt in to je pravzaprav moj termin. Za vaš termin se pa seveda odločite vi. No, ko izberemo primerne sorte, jaz izberem sorte, ki jih že leta sadim na vrtu. Prva je sorta Belmonte. To je pravzaprav paradižnik, ki je kralj med paradižniki, ima izjemen okus, težek je tudi do 1,5 kilograma, se pravi prava vrhunska izbira za vse vrtičkarje. To je sorta Belmonte, izrednega okusa za ekskluzivne solate in druge namene rabe, tudi za svežo porabo. Seveda pa nikakor noben slovenski vrt ne gre brez paradižnika Volovsko srce. Volovsko srce je tradicionalna sorta za domače solate, enostavno mesnata sorta, ravno tako kot sorta Belmonte. Potem pa je tukaj še ena zanimiva sorta, to je Orpera d'Abruzzo, to je italijanska specialiteta. Enostavno tudi v tipu beef paradižnika, debel tam 200 do 300 gramov in enostavno ga lahko uporabimo za več namenov rabe. To je paradižnik, ki ga uporabimo za omake, za juhe, za sokove, tudi za sveže solate. In pa tukaj še ena sorta, to je Nord de Crim, priljubljena sorta s Krima, prenaša različne rastne razmere, ravno tako primeren za solate, svežo porabo, tudi druge namene rabe. Meni je še posebno všeč zaradi posebnega razmerja med sladkorji in kislinami, seveda pa je značilen tudi po svoji vijolično, skoraj črni barvi in to je pravzaprav tista posebnost, ki je zagotovo priporočen za vsak slovenski vrt. No, na našem vrtu pa otroci najbolj obožujejo paradižnik Ildi, to je mini češnjev paradižnik, naredi tudi 100 plodov v grozdu, z njim se zelo rad posladkam tudi sam, še posebno v poletni vročini, ko mi pade sladkor. Otroci pa ga najbolj obožujejo, zato ga zagotovo umestimo v naš rastlinjak. No, raste pa seveda tudi na prostem. Tako, to je bilo nekaj glede sort. Zdaj pa, kar se tiče primerne temperature paradižnika. Paradižnik kali pri temperaturi 25 stopinj Celzija relativno hitro, potem pa se z razvojem vsakega novega lista temperatura zmanjša za 3 stopinje Celzija. Že ko pokaže klične liste, enostavno ga postavimo v prostor, kjer je temperatura okrog 20 stopinj Celzija, to je običajno v kakšni dnevni sobi ali pa kje drugje. V aprilu pa lahko raste tudi na prostem, predvsem v lepih sončnih dneh, ga že navajamo na zunanje razmere in paradižnik takrat prenese temperature od 10 do 14 stopinj Celzija. No, kar se tiče pikiranja, pikiramo takrat, ko se klični listi pojavijo v vodoravni položaj in vse do trenutka razvoja prvih listov. Pikiranje pa je pomembno zato, da razvijemo močan koreninski sistem, bolje pikirati prej kot kasneje. To je pravzaprav tisto eno osnovno pravilo, ki ga priporočam vsem vrtičkarjem. No, kar se tiče zalivanja, naj povem, da v začetni fazi paradižnik ne zalivamo pretirano, kajti tega nočemo, ne želimo, da nam koreninski sistem propade. Sadika z razvojem večja kot je, rabi več vode, seveda takrat, ko je bolj toplo, zalivamo močneje. Na začetku pa enostavno lahko samo pršimo. Jaz te papirnate lončke zalijem na začetku kar stušam, potem pa rahlo pržim z vodo po potrebi. Še nekaj, kar je pomembno pri razvoju paradižnika, je pa to, da paradižnikov ne gnojimo, kajti ne želimo, da nam prekomerno rastejo. Škarje in platno imamo v rokah sami. Večja, ko je temperatura, bolj bodo rasli in slabša, ko je osvetlitev, bolj bodo vzdolženi. Če dodamo še gnojenje, pa imamo še dodatno težavo s prekomerno rastjo.
Tako, to je bilo nekaj osnovnega o gojenju paradižnika. Naj povem, da je bolje kot zalivanje s kakšnimi gnojili uporabiti morske alge, kajti morske alge izboljšujejo ukoreninjenje. Setvijo paradižnika torej ne prehitevamo, opravimo ga pravi čas, približno 60 do 70 dni pred presajem na vrt, toliko časa traja tudi razvoj sadike. Setev seveda prilagodite vašemu prostoru in vrtu, sledite pa nam tudi na spletnem portalu Zeleni svet, prijavite se na YouTube nasvete, seveda pa nas ne zgrešite tudi na Facebooku, Instagramu in pa TikToku.